Lep pozdrav vsem, še posebej predsedniku vlade, na katerega naslavljam vprašanje glede množičnih nezakonitih prehodov hrvaško-slovenske šengenske meje. Kaj pravi uradna statistika? Število nezakonitih prehodov meje se je lani glede na leto 2017 povečalo za 4-krat. Letos glede na primerljivo obdobje lani več kot podvojilo, kar pomeni, da se je v zadnjih 2 letih število nezakonitih prehodov hrvaško-slovenske meje povečalo za več kot 8-krat. Statistika zadnjih 10 dni je še bolj neugodna. Gre tudi za donosno trgovino z ljudmi, saj je policija lani obravnavala 197 organizatorjev, letos pa že skoraj 100. Zakon o nadzoru državne meje v 2. členu pravi, da se nadzor meje med drugim opravlja zato, da se preprečujejo nedovoljene migracije in zagotavlja varnost ljudi, premoženja in okolja. Nezakonitih prehodov šengenske meje torej ne bi smelo biti, sploh ne množičnih. Vlada je dolžna spoštovati zakon in ustavo ter sprejeti ukrepe za zaščito meje ljudi in njihovega premoženja. Zakon je torej množično kršen in množično je kršen tudi zakon o mednarodni zaščiti. O tem govorijo podatki. Lani se je 2875 migrantov sklicevalo na mednarodno zaščito, na azil. Odobreni sta bili samo 102 vlogi. Torej 3,5% tistih, ki so se na mednarodno zaščito sklicevali, oziroma odstotek vseh, ki so nezakonito prečkali mejo. Letos je bilo teh sklicevanj na mednarodno zaščito že 1111, odobrenih pa samo 26. Da gre res za množično zlorabo azilne zakonodaje, govori podatek, da je bilo leta 2015, ko je Slovenijo prečkalo skoraj 500 tisoč migrantov, teh vlog samo 277, odobrenih pa samo 46. Zaradi porasta nezakonitih prehodov in neučinkovitega varovanja šengenske meje se je varnostna situacija na območjih vzdolž 670 km te meje med Hrvaško in Slovenijo zelo poslabšala. Ljudje se počutijo ogrožene, še posebej po zadnjem dogodku, ko je skupina 4 nezakonitih migrantov ugrabila 80-letnika, ga zvezala in 6 ur držala zaprtega v prtljažniku avtomobila, izpustila pa ga je šele ob meji z Italijo. Ljudje na območjih ob šengenski meji kličejo vlado in predsednika vlade na pomoč in ga sprašujejo, kar ga sprašujem tudi sam, zakaj ste predsednik vlade gluhi za klic pomoči ljudi ob hrvaško-slovenski šengenski meji, zakaj jim ne želite pomagati, Marjan Šarec, predsednik vlade, zakaj vaša vlada ne sprejme ukrepov za učinkovito zavarovanje meje med Hrvaško in Slovenijo, ki bi fizično preprečili množične nezakonite prehode in zavarovali ljudi ter premoženje. Hvala, gospod poslanec. Gospod predsednik vlade, beseda je vaša. Hvala, gospod Zvonko Černač, poslanec. Odgovarjam vam na tole vaše vprašanje, ki sem ga seveda pričakoval, glede na to, da vaš strankarski shod ni ravno preveč uspel v Črnomlju zadnjič in da je bil to strankarski shod, sem danes dobil tudi potrdilo od gospe Ljudmile Novak, ki je dala intervju za določeno revijo in pa seveda tudi še ena druga gospa je imela intervju, ki ravno tako to potrjuje. Tako da ta vaš strankarski shod ni uspel in seveda je bil naslovljen tako kot vsa vaša vprašanja v zvezi z migracijami, je seveda to skoncentrirano precej na predvolivni čas. To, da se nezakonite migracije dogajajo, je dejstvo. In seveda tukaj ne moremo trditi, da je za to kriva Slovenija, tukaj gre za mednarodne okoliščine, vendar pa to, kar govorite vi, od vas nisem slišal še nobene konkretne zadeve, razen tiste lovske v lovcih na meji, in pa seveda veliko je bilo prejšnji teden natolcevanja o dogajanju okoli moje domače ograje, ki je bila mimo grede tam že 30 let, ampak ker je bila dotrajena, sem jo pač zamenjal in če se boste peljali skozi našo vas, boste videli, da nisem edini, ki imam to, vi ste natolcevali, da je to zaradi ne vem česa. Potem je vaš predsednik prejšnji teden dal na Twitterju na profilno sliko bojno uniformo, sem že pričakoval, da bo kdo prilezel čez moje ograje od vas in tako naprej. Skratka, ne vtikajte se v moje zasebne zadeve, ker se tudi jaz v vaše ne. Razni vaši mediji pošiljajo vprašanja naslovljena
kdo, tako imenovani mediji, seveda naslovljena na to, kdo bo to plačal, pa zakaj je to, pa če so res se počutimo ogroženega od migrantov, pa ne vem kaj. Skratka, cel teden smo bili deležni takšnih in drugačnih neresnosti in seveda se z vami o tem vprašanju pač težko tudi na neki racionalni osnovi pogovarjamo. Kar me pa sprašujete, pa seveda ne drži, da ta vlada ni storila ničesar. Ne nazadnje smo tudi dali policiji dodatek za povečan obseg dela ravno za varovanje šengenske meje, potem poslane so bile dodatne enote vojske, potem tudi poslana je bila, so bile tudi enote pomožne policije, mislim, da je bilo že 419 pomožnih policistov aktivnih na varovanju meje, potem seveda tudi aktivirana je bila posebna policijska enota za izravnalne ukrepe in pa seveda sodelovanje s Hrvaško, kar se tiče vračanja nazaj ljudi na Hrvaško, poteka dobro. Je pa možno seveda v primeru, da se situacija drastično poslabša, to ste seveda pravilno ugotovili, da gre za tihotapske združbe, možno tudi aktivirati 37a člen, ki da vojski dodatna pooblastila, ampak verjamem, da sedaj situacija ni taka, da bi bilo to potrebno. Smo pa že predlagali na mednarodni ravni, da bi Frontex, ne tako kot ste vi na strankarskem shodu upili, da bi moral Frontex priti na našo mejo. Zunanje meje Evrope so, je meja s Hrvaško, Srbijo in Hrvaško, Bosno in Hercegovino in tja bi bilo treba napotiti Frontex in tam mejo bolje nadzorovati. Še bolje pa bi bilo, če bi se to zgodilo na makedonsko-grški meji. Makedonija je v preteklosti že opravila veliko delo, kar se tega tiče in zato tudi mi pozivamo Evropsko komisijo, da se začnejo pogajanja z Makedonijo oziroma Severno Makedonijo za vstop v Evropsko unijo. Mi vemo, da ta država še ne izpolnjuje vseh kriterijev, ampak v proces je treba začeti, ker tam se tudi od tam prihajajo nezakoniti prebežniki, kot rečeno, so pa tukaj na delu tihotapske združbe in tukaj lahko zatrdim, da naša policija delo upravlja dobro. Mnenje vodilnega sindikalista pa ni mnenje policije. To lahko vprašate tudi vodstvo slovenske policije, tudi to ste prejšnji teden natolcevali, pa še marsikaj drugega. Tako da ta vlada izvaja ukrepe in jih bo tudi v bodoče. Hvala, gospod predsednik. Gospod poslanec, imate zahtevo za dopolnitev odgovora, izvolite. Ja, nisem dobil odgovorov, pa tudi po tej logiki, kot jo tukaj razlaga premije, je bil 27. aprila letos v Jelšanah strankarskih shod socialnih demokratov. Ljudje so vas pogrešali prejšnjo soboto v Črnomlju, premije, kajti bili ste povabljeni. Tam je bilo povedano strani organizatorjev civilne inicijative Bela krajina, da so bili povabljeni vsi predstavniki vseh političnih strank zastopanih v parlamentu, posebej pa še predsednik vlade, predsednik države in tako naprej. Ni vas bilo, ljudje so vas pogrešali, iz vaših ust so želeli slišati, kaj boste storili za zagotovitev njihove varnosti. Tudi niste poslali nobenega od številnih visokih državnih funkcionarjev, ki so dobro plačani za to, da bi opravljali delo, ki govori o zaščiti slovensko-hrvaške oziroma hrvaško-slovenske šengenske meje. Tudi vas nisem spraševal o vaši ograji. Mi je pa ena gospa prejšnjo soboto tam rekla, da se premije Marjan Šarec gotovo počuti varnega za več kot 2,5 metra zidano visoko ograjo, da pa ne razume, zakaj ga danes, torej takrat v soboto ni tukaj med njimi in zakaj ne pove, kako bo zaščitil tudi njih. Pogrešali so vas, spoštovani premije, ne razumem, zakaj se bojite ljudi, ko ste bili v neki drugi vlogi, ko ste igrali serpentinška, se ljudi niste bali. Zakaj se jih bojite sedaj? In ljudje upravičeno pričakujejo od vas, da boste ravnali v skladu z zakonom in z ustavo in da jih boste zaščitili. Ti ukrepi, ki ste jih omenili, ne rešujejo situacije. 35 vojakov brez pooblastil na hrvaško-slovenski meji ne more rešiti situacije. Frontex tudi neki se bo aktiviral mogoče čez leto ali pa dve. Situacijo je potrebno rešiti danes, ta trenutek in če kdo lahko o tem, ali je varnostna situacija ustrezna na
slovensko-hrvaški šengenski meji ali ne, da verodostojno oceno so to gotovo slovenski policisti. In policist Kristjan Mlekuž oziroma predsednik sindikata pravi, varovanja zelene meje ni. To je njegova izjava. In situacija na tej meji govori o tem, da ima še kako prav. Zato vas sprašujem, kaj boste storili, da bo meja zaprta? Hvala, gospod poslanec. Gospod predsednik vlade, izvolite. Gospod Črnač, kako ste predvidljivi. Samo čakal sem, da boste prišli na Srpentinška pa na te zadeve. Sej to je vendarle vse, kar znate očitno. Lejte, jaz nisem kriv, če vi niste vlade sestavili. Vem, da si želite, da bi bil vaš predsednik tukaj na mojem mestu. Ampak že same te izjave, takšne, v takšnem kontekstu, vam odgovorijo na to, zakaj ste sami tukaj. Se ne more drugače biti. Kdo bo pa delal z vami na tak način? Na tak način, da boste o ograji govorili, mimo grede ni velika, dva pa pol, visoka, 2,5 metra. Tudi to se niste pozanimali. In na tak način in s tem Srpentinškom, ja, sem ga igral pač, sem. Sej, vaš predsednik je tudi osamosvojil Slovenijo, danes pa sodeluje celo pri razno raznih zunanje političnih vprašanjih, sodeluje s tujimi državami proti slovenski vladi, pa vaši evropski poslanci tožijo v Bruslju. Pa kaj naj, mi smo tega že navajeni, gospod Črnač. Ne bo več, to ne prime več, lejte. Čas je minil. Mogoče boste kdaj sestavili vlado, ampak ko boste mogoče malo bolj kulturni, malo drugače se obnašali do nas tukaj, vseh v tej dvorani in nehali že s tem, kaj je kdo prej igral, pa kaj. Ja, sem igral, nikoli se nisem ljudi bal in tudi v Črnomelj sem velikokrat že prišel, pa še bom prišel, ampak na vaše strankarske shode pa pač mi boste odpustili, ne bom hodil, ker ne bom tega poslušal. Poleg tega tudi gospa Ušaj, ki je bila na shodu, pravi, da ste danes je objavila intervju, da je bil to kot pogrebni shod vaše stranke. Tako da še sami med sabo imate težave na desni, potem boste mene tukaj. Na mojem hrbtu ne boste lomili svojih kopij, gospod Črnač. Ta čas je minil. Je minil. Pa mislite si vi, kar hočete. Slovenska policija dela dobro, slovenska policija je za to, da je Slovenija varna. Se pa tudi v Ljubljani zgodil ugrabitev avtobusa z izvijačem. Tudi to se je zgodilo. Vse se lahko zgodi. In a veste, gospod Črnač, s takim načinom pa se potem ne spraševati, zakaj vas nihče ne mara in noče z vami sodelovati. Sam pri vas so vedno vse drugi krivi in brez veze. Hvala lepo. Hvala, predsednik vlade. Gospod poslanec, imate postopkovni predlog, izvolite. Ja, glede na to, da predsednik vlade ni odgovoril na moje vprašanje, predvsem pa ni zagotovil, da bo zaščitil ljudi ob 670 km dolgi hrvaško-slovenski šengenski meji, da tudi z tega mesta ni bilo danes danga nobenega jasnega zagotovila in nobenega konkretnega ukrepa predlaganega. Predlagam seveda, da državni zbor opravi razpravo glede tega na naslednji seji, in če je potrebno tudi usmeritve vladi, kaj bi bilo potrebno na tem področju storiti. Jaz nisem premijeja spraševal ne o njegovi ograji, povedal sem, da mi je to glede ograje povedala gospa, ker se počuti ogrožena na tem območju v Beli krajini, tudi ne o ostalih stvarih. Sem ga pa spraševal o tem, zakaj vlada in on sam osebno ne zagotovi zaščite hrvaško-slovenske meje. In ker očitno te zaščite ne bomo deležni, najavljam, da bomo danes v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke vložili spremembo zakona o mednarodni zaščiti. Upam, da jo boste podprli, ker gre v dobri smeri, ki bo olajšala delo policistom. Če poenostavim, gre za to, da nihče, ki pride iz varne države, torej tudi iz Republike Hrvaške, nima pravice do azila. Prej sem posredoval številke, ki govorijo o tem, da se ta azilni postopek množično zlorablja, da pri tem žal sodelujejo slovenske nevladne organizacije, ki so financirane iz državnega proračuna, ki vedo, da gre za zlorabe in da jim vlada kljub temu, vlada Marjana Šarca, kljub temu financira. Zdaj, iz tega, kar je bilo do zdaj povedano, pa tudi razumem, da vlada ne želi voditi proti politike proti nezakonitim prehodom državne meje, ker vodi
pro-migrantsko politiko, celotna koalicija na čelu z podirigentsko palico Levice. Da je temu tako, govori podpora Marakeški deklaraciji lani decembra. Torej, ni problem v tem, da vlada Republike Slovenije ne bi imela na razpolago učinkovitih sredstev za zavarovanje hrvaško-slovenske meje in zaščito ljudi in premoženja na tem območju, pač pa tega noče storiti. Mi smo kar nekaj ukrepov na zadnji seji odbora nanizali, ki bi jih bilo potrebno nemudoma sprejeti. Eden od teh je gotovo boljša fizična zaščita meje, drugi je napotitev več kadrovskih resursov na to mejo, torej aktiviranje vojske v tem smislu, da dobi pooblastila po 37. členu zakona o obrambi, kar pomeni, da se ne bodo vojaki samo sprehajali ob meji, tako kot sedaj to počno, 12 njih v izmeni od 35, pač pa da bodo imeli neke vrste policijska pooblastila, da bodo lahko ukrepali. Pomembna se nam zdi sprememba azilne zakonodaje, predvsem v tem smislu, kot sem ga omenil prej, in v takem primeru tudi ni potrebno nobenih sprejemno registracijskih migrantskih centrov, ker teh nezakonitih prehodov ne sme biti oziroma jih bo mogoče kak odstotek glede na situacijo, ko jo spremljamo danes. Torej, glede na to, da nas vlada Republike Slovenije, niti njen premier Marjan Šarec ne želita zaščititi, predlagam, da o tem opravimo razpravo na naslednji seji državnega zbora in sprejmemo ustrezne odločitve.